Kar se tiče naših priprav, so zelo podobne kot pred vsako tekmo v Evropi, to pomeni, tu delamo izjemo in se odpravimo po jutranjem treningu, da pred tekmo v karanteno, da bi se izognili nekim nepotrebnim stvarem, ki se potem popoldne bi lahko zgodile. To pomeni, da imajo fanti enostavno mir in da se lahko optimalno pripravijo na tekmo. Da je danes zjutraj treniral tudi kapetan po dolgem času, vendar odločitev o temu, ali bo lahko nastopil ali ne, v tem trenutku še ni padla. Pripravljamo se tako pred vsako tekmo, analiziramo nasprotnika, imamo svojo računico, pod pritiskom ne bo samo že obramba, ampak cela ekipa, tudi cela klop, ker se bomo morali kar orang potruditi, od špic pa do nazadnje linije, da se obranimo. Ne? Tako da s fanti se pogovarjamo, mislim, da bo veliko odvisno od dnevne forme in psihološke priprave na tekmo. Je zelo, zelo pomembna naša mentalna priprava v tem smislu, da naredimo res na igrišču vse, da bi močnega nasprotnika premagali. Da bi to naredili, moramo biti izredno osredotočeni vseh 90 minut. Tu bo v določenih trenutkih bilo časa za odmor, potem bo pa vse skupaj šlo zelo, zelo hitro, tako da tu mora biti osredotočenost izredna.